Tokratni kolesarski maraton po občini Puconci je bil že 18. zapovrstjo, ki ga je organizirala Športna zveza Puconci. Več o začetkih in ideji za izvedbo kolesarskega maratona pa predsednik omenjene zveze. Kolesarski maraton se je začel z sekcije, kolesarske sekcije v Predanovcih. Bilo je ogromno članov, ki so tudi sodelovali po drugih maratonov, vse skupaj in potem predsednik sekcije Jani Lipič, ki je tudi podravnatelj pri osnovni šoli Puconci, je ideja pač padla, da bi tudi v naši vasi organizirali ta maraton, ki sem pa bil, mislim, da je najprej se začel v vasi Predanovci in potem se je vse skupaj preselilo v vas Puconci, kjer je malo več prostora za štart in tudi za cilj. Se pravi, prireditveni prostor je malo bolj udoben. Športni dogodek, ki je letos doživel polnoletnost, je vse skozi privabil veliko število kolesarjev od blizu in daleč, vendar pa se v zadnjem času zaradi množičnosti športnih prireditev ta številka manjša. Sam menim, da je teh maratonov preveč. In že na mojo pobudo, mogoče pred več leti nazaj, je bila moja ideja, da bi v Pomurju naredili mogoče dva ali pa tri večje odmevne maratone, vendar na žalost se nismo uspeli dogovoriti. Sedaj pa na žalost so pač razdrobljeni, kot sem že povedal, jih je preveč in posledično tudi na posameznih maratonih manj kolesarjev. Kljub temu ostaja struktura udeležencev rekreativnega kolesarskega maratona v Puconcih vse skozi enaka, vedno se ga namreč udeležijo tako amaterski kot profesionalni kolesarji. Sama struktura gostov je kar pestra. Tudi domačini pridejo, tisti, ki niso v kolesarske drese oblečeni, tisti vidite, da so pač naši domači rekreativci, ki pa so v majicah kolesarjev, so pa pač trale gosti, mogoče iz bližnjih Toplic ali pa prijatelji od naših kolesarjev. Tudi letos so se lahko kolesarji podali na že dobro znane proge, tudi tokrat so namreč lahko izbirali med štirimi dolžinami, ki se seveda razlikujejo po zahtevnosti. Več o tem pa naša sogovornika. Ja, proge so več ali manj podobne, ker pravimo, da je to kolesarski maraton po občini Puconci, tu ni neke dosti velike izbire. Je pa proge so razgibane, grejo tudi po hribih, včasih smo imeli tudi prijatelje z drugih krajev, okrog Šoštanja, Velenja, pa so rekli, ja, kje pa v teh Prekmurje ravno dobite take hribe, pravi. In je kar zahtevne, so kar in strme. Prog ne spreminjamo, moram povedati, da imamo nekaj očitkov zaradi tega, pa jaz kot vodja vztrajam pri tem, da so proge iste, vse proge potekajo po občini Puconci, s tem najdaljša malo potem gre po občini Moravske Toplice. Imamo pa te štiri proge so namenjene za vse kolesarje, pravi od najmlajših pa do tistih tekmovalcev. Najkrajša je 17-kilometrska, v bistvu brez spona, je primerna tudi za družine in pa za otroke. Potem je 30-kilometrska, ki ima dva spona, je že kar zahtevna za recimo za kolesarje, ki občasno kolesarijo. Potem sta pa dve težki, 50-kilometrska in pa 67. Ti dve sta pa že kar 67-kilometrska, je kar že primerna za trening vrhunskih ali pa profesionalnih tekmovalcev. Drugi maratoni ne spreminjajo svojih prog, ampak proge ostajajo enake vsa leta. Konkretno ena naša Franja, v Ljubljani je že ne vem koliko let ena pa ista proga in je tudi ne spreminjajo. Plus tega pa v občini Puconci nimamo ne vem koliko možnosti, da bi lahko traso ne vem kako spremenili. Lahko bi jo spremenili, vendar bi jo potem mogli peljati izven občine ali pa recimo tudi izven Slovenije. Ne? Ker je torej maraton organiziran na vrhunski ravni, je seveda potrebno poskrbeti za varnost vseh udeležencev. Na progah je zato več postojank, za kolesarje pa seveda skrbijo tudi različne spremljevalne ekipe. Sam maraton za varnost je zelo dobro poskrbljeno. Navadno sodeluje okrog 80 ljudi, ki skrbijo za varnost. V Zenkovcih je ukrepčevalnica z
pijačo in hrano v Šalamencih, v Pečarovcih. Drugače pa na vseh križiščih so varnostniki, spremljevalna vozila jih je kar 6-7, tako da včasih se nam kolesar zgubi, ali ni pa v navadi. Športni dogodek v Puconcih, ki je svoj sloves uveljavljal skozi vsa ta leta, pa seveda ni majhen finančni in organizacijski zalogaj. Največ vložka in truda seveda prispeva glavni organizator, torej Športna zveza Puconci, na pomoč pa jim po besedah predsednika zveze vedno znova priskoči tudi domača občina. Športna zveza v občini deluje pač pod okriljem občine. Mi dobimo določena sredstva za organizacijo naših prireditev, se pravi, to je podelitev najšportnika, organizacijo šport, se pravi, kolesarskega maratona. Sodelujem pa tudi z člani našimi in pomagamo pri organizaciji svojih prireditev, ne sicer finančno, ali pa vedno pa jim priskočim pomoč za nabavo kakšnih pokalov, majca ali pa kaj takega, da lažje tudi svoje dejavnosti upravljajo. Sodelovanje z občino je vedno bilo zelo dobro, tudi sama občina zelo dosti sredstev nameni za šport. Saj imamo naši člani, imamo na mizni teniš dve ekipe v prvi državni ligi, odbojko žensko v prvi državni ligi, potem še 23-22 klubov malega nogometa, veliki nogomet, hokej na travi, tako imamo kar pestro strukturo naših športnikov. Ker šport in telesna dejavnost pomenita tudi bolj zdrav način življenja, je še toliko bolj pomembno, da ga uspemo približati celotni javnosti. To počnejo tudi organizatorji rekreativnega kolesarskega maratona v Puconcih, ki na ta način skrbijo predvsem za popularizacijo kolesarstva v občini in širše. Mi se trudimo, moram povedati, da letos imamo že 18. kolesarski maraton tradicionalni. Mislim, da je prireditev zrasla kar v odmevno po celotni Sloveniji in tudi tujini. Saj imamo kolesarje tudi iz Hrvaške, Madžarske in pa Avstrije. Tako da, kar se tiče promocije občine, je to kar velik prispevek in mislim, da bi mogli v tej smeri nadaljevati.